Zdravo, z Izakom smo pripravili vizualno ponazoritev naloge 8 iz 71. udžbenika za matematiko, oziroma delovnega zvezka, kako je to. Okay, to je zgodba o kmetu, ki je kupil in prodajal konje. To je ta kmet, ki nas zanima. Izak, koliko je imel ta kmet na začetku denarja? 400. 400. Okay. Kako je vam je ta denar, v kakih bankovcih? 5x20, uh, 2x50, uh, okay. pa 2x100. Ok, to je to. Ali je to vse skupaj 400, sam preveri, 100, 100, 100 in 100, da je? Je. Ok, klapa, se pravi, tu imaš 400 evrov in kupi konja. Za koliko evrov je najprej kupu konja? Um, najprej je kupu za 179, 170 evrov, pa da bi šlo konja. Ok, 150, 20, koliko je to skupi? 170, da imamo 170 evrov prodajalcu in kon je naš. Zdaj pa tega konja spet prodal, uh, prodal ga je tja nazaj, a je tako. Ja. Za 180. Hočem 180, umem, da se stvari tuje dražje. To je pa 10 evrov več, kot imam tukaj. In mora da tak me 10 evrov več, in ima 150, 20, 10, a je tako. A je do 180? Ja. Klapa, v redu, da je od nas sem. Okay. Poglejte, teh 10 evrov je zdaj tukaj več, teh 10 evrov prej ni imel, in kon gre nazaj k prvemu razniku. Klapa, ja. Pa se pa naš ket, kmet odloči, da bo spet kupil tega konja. Spet bi ga rad kupil, koliko pa zdaj hočeš za njega? 190. Tako, zdaj hoče pa 190 za njega. Ok. In pripravi naš kmet. 150 pa dvakrat po 20. Se zide, a je to 190. Tako da, da je 100, da je 50, da je 20, da je 20, in kon je spet pr našim kmetom. Ja, huh, zdravo, koniček. Zdaj se pa odloči, da se kaj spet naveljiš in ga spet prodal. Ampak zdaj hočem imeti pa za njega. Koliko, koliko hočeš? 200 evrov. Oh, Uhmast, to je pa 150, 20, 20, 10 evrov več, kot imam tukaj. Ok, in zdaj plača 100. 50, 20, 20 in teh 10, ta naš kmet, omast oh in dobi konja nazaj. Tako da ima naš ta prodajalec, ima uh, konja nazaj, ta naš kmet je spet brez konja kot na začetku, ampak z 20 evri več, aj e vidite, tele. To je teh 20 evrov, ki jih je z kupovanjem in prodajem zaslužil in do tega denarja je prišel, ne da bi se prav hodo pretegnil. Ja, huh, oh omast. To je to. Addio! Addio!